Rekordi so postavljeni, da se jih podre. Še posebej, če so iz toaletnega papirja. In morda je ravno to moja usoda, moja esenca, moja bit. Dramatična pauza. Nač, gremo par svetovnih rekordov podret. Totalno odrolano z mano Jože Robežnik. Polno rolo zabave in deluks mehkobe. Najvišji stolp v pol minute. Disciplina, v kateri je važna hitrost. Rabiš minuto. To za naš naredil. Disciplina, v kateri je važna hitrost. Hitrost, usklajenost uma s telesom ter laično in osnovno znanje toaletne statike. Pravila so že iz imena discipline jasna, dokler stoji, stoji, pa tudi če pade. Ura je pripravljena, torej na moj znak 3, 4, zdaj. Maj podoben zlaganju kamnov. Konc. Aha, okej, okay, preštejmo. Torej, 30 sekund je poteklo, sedaj pa pogledajmo rezultat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, kar 15 rulic ženih v stol. Kako je že svetovni rekord? 28. Poskus številka 2, 3, 4, zdaj. 15. 15 je očitno ta magična meja. To je tako, kot teči pod 10 sekund. Na 100 metrov, mislim. Na 100 metrov. Ja. Jaz sem enkrat probal. Ni mi rata. Sem enkrat probal s kolesom iti na 100 metrov. Tudi ni rata. Žongliranje. 3 rolce, 30 sekund, štejejo ujete rolce. 1, 2, 3, začnimo. Koliko je bilo? 9. Wow! A smo za to, da še eno probam? Koliko je bilo? 11! 11! Spravo, če vas prav razumem, bi vi imeli z tega večeren šov. Seveda se da. Me prav zanima, koliko je svetovni rekord. 99. Pazi finto, v prvem poskusu 9, v drugem 11, 11 krat 9 je 99. Na nek način smo izenačili svetovni rekord. Uhu! Yes, well, I was accepted. Just a moment. Eurošport že kliče za prenose. Pa se je bilo samo vprašanje časa. Yes, well, let me say finish. I was just... Najhitreje odvita rola. Tu je izjemno pomembna izbira pravega materiala. Zato bomo imeli pri tej disciplini na voljo kar tri vrste. Ali je bilo mogoče boljši? Tri vrste. Ajde bi na super. Super! Enkratno, neverjetno in neprimerljivo nežnega deluks toaletnega papirja. Pričel bom z našim zvestim gledalcem, najbolj domačim, štirislojnim deluks sensitive silk extract balzam. Rolca, roka, gremo! Aha! Konc tiše! Konc. 23, 32. Naslednji je Deluxe Sensitive Shea Butter Balsam. Diši. Pa mu bo prijeten von pomagal pri lovu na stotinke. Poglejmo. 3, 4, daj. Konc, stop. 24, 79. In za konec še Deluxe Pure White. Zaradi svoje neodišavljenosti in troslojnosti malenkost lažji, pa bo zaradi tega tudi hitrejši. Pripravljeni? Pozor, zdaj! Konc. 28.90. Glede na to, da je svetovni rekord 9.80, bi lahko tale poizkus opisali kot slab začetek, še slabše nadaljevanje in dobesedno katastrofalen zaključek. Zdaj vem, kako se počutijo maratonci po treh maratonih. Kje so moji elektroliti?
Sam še za nagradno vprašanje mi ostal energije. To diham, da sem se over, da mi je slabo ratel. S katerim Paloma Deluxe papirjem sem pri odmotavanju dosegel najboljši čas? Sensitive Silk Extract Balsam, Sensitive Shea Butter Balsam ali Deluxe Pure White? Pravilne in napačne odgovore, kot vedno, zapišite v slovnično brezhibni slovenščini med komentarje. Sicer pa lajkajte, šerajte in če ste psihofizično tako dobro pripravljeni kot jaz, podrite tudi sami kak rekord. Pa da vas vidim. Jaz pa začnem počas papir nazaj na rolco zvijati, ker klej ne gre nič v prazno, da no ste mislili. Se vidimo. Čau.